Jutro. Zajtrk, domača granola, ki sem jo naredila v nedeljo, in pa kvinoa pops z jogurtom. Fante, kje smo zdaj? Sprite, v malem živalskem vrtu. Živijo. Lejo kilico. Oh, jako se bojim, bo. Pri nebi doma, neba pomahe. Zdaj neba je tekla. Eja. Reza za tavo, ki se ne zboji, ne? Ne živijo za tavo. Si reza za ne. Toto. Leta mu na hrčoks. Moram na vrhi. O, malo je lučito. Je bo naredila z malo bolj toplimi toni, zato ker ima svetle lase in plavo oči, tako da bomo s toplimi toni bolje poudarili. To je njena naravna lepota. In rdeče kožo. Je da Malce si nosim kar sabo, spet banan in kruh od nedelje. Ti ni zraven črne, ako da ima nekaj umejana, vidiš? Svej se lepo. Znam. Veliko še v kulturu imam Anja, nekaj tako da. Če te daš dovolj, ne daš bolj. Kaj bomo popravili? Jaz sem bundi to. Bo rekli, da Leoma, kaj hodi po stanovanju z bundo? Bo rekli, lej, nema na kuri, neč. Tudi neva telo vadi, lejte. Ima že dve kljukce. Se dni, januar, vidi ste, se drži. Samo da ne morem hoditi. Pa in na una. Before. Eno zdena. Ne, moraš še jaz. Se snijema. Snijema? Ja, rec je piše. Ok. Rec. Anja se zdaj pripravlja na njen makeover. Neva Šušmelj, beauty guru, jo bo zdaj pobarvala. Zdaj, ko me čakamo. Uf, zdaj bom to sedela eno uro, da mora tela nova ven. Nova ženska. Lejte, ko je neva, prav druga ženska. Kako se imenujete vi? Suskica. Suskica, kot da bi bila, kot da bi bila zdaj bambola, si veš? Nisem še, počakaj, da dam še maskaro. Bom, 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 bom. Wow, Anja ima obrvi. Lejte, čekaj, daj, da ima eno obrvo, eno ne, lejte. Naša mis. Eko sem lepa. Čaki, imaš prišle ven, lej. Hramo lik pro. Pejte, hramo ven.
dneva. Bravo. Čau, čau, čau. Zapri. Se ne moram nagledat sama sebe, ker sem tako wow, drugačna in lepa. Res je pridna dneva, super je, lej, wow. Hola, gremo domov. Make-up, kot vidite, je zdržal cel dan, od jutra pa vse zdaj do večera. Če se sama naličim, mi nikoli ne zdrži, zmeram pridem sa črna. Sploh se mi ne, sploh, če se zjutraj naličim, zvečer, kude ne bi bila, oziroma še slabši, obupna sem, no, obupna. Tako da, sem kar zadovoljna, čeprav se nisem navajena, tako dosti krat, ko sem se pogledala v ogledalo, wow, kdo je tu? Ta nisem jaz. Treninga tudi nisem danes naredila, ker si nisem vzela časa, če lahko tako rečem. V bistvu sem imela vsega drugega toliko, da sem bila preveč zaposlena, da bi si vzela čas za trening. Tako da imamo pa še cel teden pred sabo in brez skrbi jih bom naredila sigurno še 4, ker včera sem naredila enega in tako da še 4 treningi brez problema, kaj sem vam zdaj. Zdaj sem trenutno uničena in komaj čakam, da pridem domov in da bom pojedla večerjo. In že vem, da nimam nič pripravljena, tako da tu, ko si napripraviš vnaprej, tu te tepe, vedno pravim te tepe. In zdaj gremo v akcijo. Se zavežemo previdno. Čau! Vedno je rešitev redič, vedno! Nekaj bom še mogla vršiti noter. Ne vem še točno, kaj ima nekaj bom. Aleha, je prišla Miko. Kaj metaš? Janic se zmešala, me obmetava. Dej njihje. Kaj pridem, pomiva posodo. Redič z jajcem. In zdravom bom še te paprike z rikoto in kaprami. No in prišel je čas, ko si moram jaz tam moj make-up spraviti dol. In ker imam doma samo take nežne, naravne, bio odstranjevalce ličil, se bojim, da bo zelo težka. Zato mi je Neva svetovala, ne uporabim kokosovo olje. Kokosovo olje, to je univerzalna zadeva očitno. Za peko, za pripravo jedi. Jaz ga uporabljam za masko za lase. Preden grem spat, si malo na konice nanesem kokosovega olja, naslednji dan operem lase in super, super. In zdaj očitno tudi za odstranjevanje make-upa. Probamo. Probamo skupaj. Če tu deluje, držimo pesti. Zdaj sem hrozna, ampak tu res deluje. Tu res deluje.